osebno varovalno opremo prištevamo zaščito za obraz, maska, ki ščiti pred kontaminacijo ustne in nosne sluznice z izločki dihal ali drugih telesnih tekočin pacienta, pred razprševanjem izločkov dihal osebja v času prebolevanja okužbe. Vlada Republike Slovenije je sprejela odlok, da je ob gibanju in zadrževanju na zaprtem javnem prostoru obvezna uporaba zaščitne maske. Vsi zaposleni v kliničnem centru Ljubljana nosimo maske. Pralno masko nosimo vsi zaposleni ob prihodu na delo do svojega delovišča. Vsi zaposleni, ki nimajo stika s pacientom, administracija, tehnični sektor, komercialni sektor, zaposleni v prostoru, kjer sta prisotna več kot dva zaposlena, pralno masko menjamo na 4 ure. Potem imamo masko za paciente, maska za paciente, kirurške maske za zaposlene, imamo masko na elastiko tip 2R, masko na trakove tip 2R. Obojne maske menjamo na 2 uri oziroma takoj, ko je vidno umazana ali mokra. Masko FFP2 nosimo na oddelkih, ambulantah oziroma posegih, kjer je večje tveganje za nastanek aerosola. Čas nošenja je 4 ure. Masko FFP3 nosimo pa pri srednjih epidemioloških situacijah in pa pri pljučni oziroma laringalni tuberkulozi in pa bronhoskopijah. Čas nošenja maske je 8 ur. Obrazno masko s filtrom uporabljamo za jemanje brisov na COVID-19 in kot alternativo FFP3 maske. Zaščita za oči nas ščiti pred kontaminacijo očesne sluznice za izločki dihal bolnika, aerosolom krvi in obrizganjem očesne sluznice z drugimi telesnimi tekočinami, pred obrizganjem očesne sluznice z različnimi kemičnimi snovi. Na voljo imamo vizir, zaščitna očala s trdo plastiko in pa zaščitna očala, ki tesnijo. Zaščitna obleka, imamo zaščitni predpasnik, zaščitni predpasnik z rokavi, sterilni plašč, zaščitni vodoodbojni plašč, pralni zaščitni plašč, in pa zaščitni plašč za obiskovalce. Sterilne rokavice, katere uporabljamo pri aseptičnih postopkih. Nesterilne rokavice, preiskovalne rokavice iz lateksa, preiskovalne rokavice iz nitrila in pa nitrilne podaljšane rokavice. Zaščitna pokrivala, kapa. Zaščitna ruta. Zaščita za čevlje. Osebna varovalna oprema, ki se uporablja v izrednih epidemioloških situacijah za visoko kužnega bolnika po dogovoru z spobo, imamo zaščitni kombinzon, ki so različnih tipov, naglavne kapuce z dovodom filtriranega zraka s pripadajočo aparaturo. Pri pregledu bolnika v bolniški postelji si ob prihodu najprej razkužimo stetoskop, če ga potrebujemo za pregled. Uporabljamo robčke za enkratno dezinfekcijo, se pravi enkratna dezinfekcija z enim robčkom, ki ga potem
odzvržemo, zatem si roke razkužimo in s čistimi in razkuženimi rokami in stetoskopom na to pristopimo k našemu bolniku. Dobro dan. Dobro dan. Kako ste kaj danes? V redu, samo malo na grlu boli. A to bolj kot včeraj, se je to čez noč pojavilo? Malo bolj. Prav, potem bomo pa mi dve dele najprej srce poslušali, pa pljuča, potem bomo pa še žrelo pogledali. Prav, tako da se boste zdaj z glavo obrnili proti svoji desni rami, tako da lahko poslušamo srce. Super, vse je v redu. Hvala lepa. Hvala. Nasledanje. Nasledanje. Dobrozdan še enkrat, bomo zdaj še pogledali uspa, če se strinjate. Tako da bomo videli, kaj se pravzaprav dogaja. Stepanje sprli. Dobro, nič bo bo posebeno za nimeč, ker je podjela, pa se gleda, da bo bo. Hvala. Gospa poklicalica razrenkana, boste lahko si dala masko. Nosa sponka je zgore, od ušesa.